Avtomatski pralni stroj pomeni, da avtomatsko vzame vodo, jo zagreje, perilo požulj, spere, užame in... A sem rekel zagreje? Oja. Topla voda v pralnem stroju pomeni, da se perilo opere, da se razkuži, da se pralna sredstva aktivirajo, da zginejo madeži. No, ampak katere komponente pa so zadolžene v pralnem stroju, da je voda topla in glede na izbran program pravilno zagreta? Grelec in termostat. Simptomi okvarjenega grelca se lahko na stroju in tudi na perilu pokažejo tako, da prvo perilo začne smrdeti, na perilu se pojavijo maščobni svaljki, potem sama ta odprtina oziroma steklo na vratih postane pretirano umazano, na gumi se naredi črna plesen. Seveda ti neki simptomi diagnostike veljajo, kolikor pravilno peremo perilo in pralni stroj nastavljamo tudi na 60 in 95 stopinj. Simptomi okvarjenega grelca se lahko pokažejo tudi tako, da pralni stroj vrže fit stikalo ven, novejši stroji to tako ali tako pojamrajo na tak način, da na ekranu izpišejo napako, bodi si neka kompilacija utripajočih lučk lahko za to poskrbi. Skratka, hiter se vidi, če voda v stroju ni več zagreta. Pri simptomih, torej okvare temperaturnega senzorja ali termostata, so seveda podobni. Torej, stroj nam bo itak pojamroval, kolikor ima to servisno diagnostiko. Se pa je zgodilo recimo pri starih strojih, da če je termostat zapikal ali da je odpovedal, je tak stroj znal skuhati ven tudi volno in cvilo. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. No, če takole odstranimo zadnjo fronto, pridemo mi do grelca. Sama menjava grelca ni tako zahteven postopek, je pa res, da zahteva nekaj spretnosti, ker to se not zažre, pa tale guma tu je tak strašno fajn, ne, za ven vzeti pa pol dati na grelc not, ampak seveda se to vse da. Tak da, gremo šraufat! Zdaj, da nas tale jermen tule ne moti, ne, ga bomo mi kar takle vrgli dol, takle ga vlečete proti sebi pa vrtite. Potem, ne, tukaj se takle rado zgodi, evo, ne, ta je že padla dol, da se kaka tale, da se tale čevl, kabel čevl ali pa kaj odklopi, to od treslaje, od temperature, od vode, če so kaki ležaji bili za nič, se potem tak grelec uniči. Torej, odklopite potrebno elektriko. Tukaj je zdaj tako, lahko si poslikamo, ampak je vedno tako, da ena žica je daljša kot druga, ker se pač tudi na nek način to na tak pol pokaže, da se ve, kam kjera paše. Evo, tale vijak se odvije. Tako. Ni ga potrebno čisto odviti. Bo pa en takle izvijač. Takle malo. Na vsaki strani. E, tak malo na ven pajsnemo. Evo. Naj še samo omenim, pač to je zdaj potem pralni kotel iz nerjavečega jekla. Pri plastičnih je to mogoče še malo lažje, zaradi tega, ker to kar skoči ven, ne. Evo, evo ga. Ne? Pa ga imamo. Tako. Zdaj ta grevc, ne, tole, ko je vse tako zarustan, ja, tole ne bo za kak naslednji stroj, sploh ne, sploh tudi zaradi tega, ker tukaj ima tole manjka, torej se je zaradi let in uporabe to odlomil. Ko sem prej omenjal, da se pri grelcih tudi lahko zgodi, kadar crkne, da se to na tak način naredi, da vrže ven fit stikalo, je ta opcija. Druga pa je tudi, ne, nekateri, ki res gonijo pralni stroj do kraja, ko se enkrat bobn toliko povesi, ker ležaji niso menjani, začne tudi bobn brusiti tule takole po grelcu. In to je seveda potem tudi znak, da na splošno je polcev pralni stroj samo za, ne bom rekel za vstran, ampak pogreb. Odprtino od grevca je fajn takle malo očistiti. Tukaj zdaj
je fajn, če se takle kaj malo noc, kako lučko pogleda, če je kaka kost od modrca, kak zokn ali pa kaj, ker laga tudi na tak način ta tujek odstranimo. Potem pa se vzame nov grilec, zglancan, shiny, o, mati moja. Tako. In tale vijak odvijemo, ne do konca, zato ker nočemo, da bi nam ta tesnilni del potem skočil v sam stroj. Zdaj ima sam boben. Takle se ga malo razrahlamo. Zdaj lahko date gor milnico, jaz imam zdaj tule pri roki olje, ne veliko, takole s prstom razmažete. Zato ker ti grevci so pač res, tako zoprni so za noč taknati, no, ne morem drugače reči. In to je pol treba takle narahl, da je malo masen, da drsi in to potem gre lažje v samo ohišje. Pomembno je, ne, tudi to, pa nekaterih strojih imajo oni še v obobno takle distančnik, da se potem grelec res noter zapelje. Tu je treba biti pozoren, da grelec tako malo pod kotom, not tišimo, da, ne, če tako pokažem zdaj na površini, da ga res čim bolj pobobno pelemo, da se, dokolikor je ta distančnih not, da se grelec potem zahakla. Evo, je šel pa lepo noter. In zdaj zategnemo vijak. Pomembno je, da pač, če potegnemo gre od zven, se tu mora ostati noter v mestu. Tako. Evo. Zdaj pa, tole so takle zaščite gor, iz trgovine, te plastične, to se vzame dol. Aha, sem po vsej verjetnosti je pa tale še ostala noter, a ni? Dobro. Tole je fino, če se je ta razrahljala, ne, da se je tako čist narahl sklešča, malo stisne. Ne preveč, ker pa jo ne bote mogli dati gor. S občutkom, te. Evo. Še kar ne. Zas trma. Evo. Tako. In tudi ozemljitev zelo pomembno, da se pravilno vključi. Pri klopi, da ne bi prišli do kakih stikov za elektriko, mi in štrom. Dobro, grevc je zamenjan. Zdaj tukaj zraven mi lahko vidimo še tale termostat. Ta je sicer ta analogni oziroma gre potem ta cela sonda, ta žica do termostata spredaj, ne, ta je tako na starinskih pečicah ali pa likalnikih, ko čujete ta klik, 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 klik. Ti redko odpovedo, vekolikor odpovedo je pač seveda potrebno, ne, ker je takole tukaj vse posod priterjen, da se te vezice sprostijo, prerežejo. Ta termostat vzamemo ven, takole, tako gre ven. Ko dobimo, torej ko kupimo novega, se potem na sprednji strani odvije sam termostat in se ta zelena žica, v tem primeru je zelena, nazaj poveže z ostalimi z novimi vezicami. Tako da, kadar delamo servis tega termostata, je potrebno imeti v misli še, da potrebujemo vezice. Je pa, kot sem rekel, ti termostati bolj redko odpovedo. Potem se ga da pa tako not, da se ga na eni strani zapelje v ta žlep gumijast. In zdaj tale žlep na drugi strani takole dvignemo, privzdignemo, da zapeljemo termostat noter, torej ali temperaturno tipalo, tako. In ta guma mora popolnoma in enakomerno objeti ta kovinski del. Samo na tak način stroj ne bo točil. Takole, če se ga še takle malo noter porine.
Evo, to je zdaj tako mora biti. No, seveda pri novejših strojih, ki so tudi bolj pogosteje v gospodinstvih od teh starejših, je pa tako, da imajo v bistvu, ne, tukaj ni nobenega termostata, nobene te okrogle reči, da bi to lahko videli, imajo pa po večini že kar luknjo v samem grelcu. Zdaj, grelec se menja na isti princip, ko na tem zlatkotu, tukaj, je pa tako, da imajo tudi to luknjo. In tukaj not je temperaturno tipalo, temperaturni senzor, reče se mu tudi NTC senzor, ki ne dela v bistvu na principu nega bimetala pa nekih teh stikal, ampak na neki upornosti tople vode, glede na izbran program. Malo bolj taka neka komplicirana zadeva za razložiti, ampak pomembno je, vzame se takole jermen dol in zdaj, vkolikor pač se grelec ne menja in je hin samo stikalo, oziroma ta senzor, se vzame tole dol, torej žičke vzamemo dol. Da si malo pomagamo z temle kakim izvijačom. Tako. Tak temperaturni senzor najdemo tudi v sušilnih strojih, v pomivalnih strojih, skratka so dosti zanesljivi, so cenovno ugoden rezervni del in to se seveda uporno, tudi če je grelec hin ali ni hin, se lahko seveda bolj napredno, tehnološko napredno zmeri z multimetrom, imajo določeno upornost, ampak veliko krat odpove sam senzor in ne grelec. Ko imamo enkrat drug senzor, se ga enostavno samo takole pritisne nazaj v ohišje, priklopi, vrnemo jermen. Tukaj si ga nastavimo, če ne, nismo sigurni, kje pride, pogledamo, kje so v bistvu te zareze na jermenici motorja bolj čiste. Takole zapeljemo. En pralni stroj je pripravljen na žehto. Ta in ta. Naj omenim še, da je montaža zadnjega panela zelo zahteven postopek in ima kar dva vijaka, ki jih je res pozornostjo in pazljivostjo potrebno zaviti nazaj. O glavnem. Za menjavo grelca ne potrebujemo veliko orodja, seveda potrebujemo nov grelec, najboljše je, da se gre v trgovino z tehničnim materialom, z rezervnimi deli za belo tehniko, s točno s takšnim grelcem, kot ga imate doma. Pomembno je, da se pogleda, kaka je torej moč grelca, ponavadi so nekje 2000 vatni, teda bolj ko je nov in varčen stroj, so nekje 1650, 1850, 2000, včasih so bili tudi 2,5 kW. Skratka, za menjavo grelca potrebujemo ključ 10, en ravni izvijač, ta mejhen tam, tako pa še povsod. Uporabil sem tudi klešče za menjavo senzorja. To je pa vsa umetnost. Ah, pa ne pozabimo na olčka, ker na tak način se potem grelec lepše zapelje noter. Pa kake rokavice pridejo prav, če imate kak stroj, ki ima ostre stranice. To je pa to, a grelec na pralnem stroju, če se da menjati, ali pa temperaturni senzor. Itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa, da se mi slučajni, ste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hiter skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res plača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker se veste, itak, da se da.